Dame in gospodje, pozdravljeni na dogodku Uspešne ženske 2018. Da za začetek bi povabil gospoda Igorja Brečko, da pove par besed. Lepo zdrav vsem zbranjem, spoštovani gostje, studenti in ostali prisotni. Veseli, da vas lahko pozdravljamo v začetku tega današnjega dogodka. To je peti dogodek Uspešne ženske, okrogla miza, ki jo vedno gostimo zelo zanimive gostje na neko specifično tematiko. Organizacija tega dogodka je v celoti v rokah študentov, članov sekcije mladih projektnih menedžerov, pa tako tukaj v predavalnici, kot tudi zunaj, vidimo dosti zanimanja. Čudovito organiziran dogodek tako z vidika uspešne pridobitve zanimivih gosti, kot tudi z vidika pridobitve sponzorjev, z vidika organizacije vse detajlo, tako da čestitke vsem organizatorom, celi ekipi in pa vsem, ki jih mogoče tukaj tudi ne vidimo. Zdaj imamo štiri super panelistke tukaj danes in po moje je najboljše, da si kar predstavite, vsaka posebej lepo. Aha, zdravo, moje ime je Tanja. Tu sem, ker ste me povabili. Drugače pa jaz, kaj verjetno moje profesionalne zadeve, ne to posebno, ker se rada sprehajam psom, pa vas verjetno me zanima. Torej, jaz sem da... Delam na radio, nijam pojma, kaj z mikrofoni. Torej, jaz drugače sem radika, delam v jutranjem programu na Hit Radio Center. Od tam sem zdaj tudi prišla, s stand-upom se ukvarjam, sem kolumnistka in ženska. In to je to. Mogoče je bilo še fajn kot neki icebreaker. Kaj šteješ kot največji... Moja telefonska številka. Kaj šteješ kot neki največji dosežek v svojem življenju? Da sem vodila emo pa preživela. Moje ime je Judita Železnik, prihajam iz kozmetike Afrodita, kjer opravljam delo vodje tržnih komunikacij. Tako da sem zelo vesela vašemu povabilu, sicer danes nisem tu prvič, ker občasno sodelujem tudi v vašem programu kot predavatelj gospodarske prakse oziroma realnosti, krute realnosti ekonomizma. Ja, sem ženska z veliko začetnico. Mogoče se včasih spremenim tudi v buldožer, kar ni dobro, ampak zato zelo pozdravljam tele okrogle mize in različne debate na našo temo. To pa je vaš največji. Verjetno bo zdaj mogoče malo čudno zvenel, ampak moj dosežek, bi rekla, poklicni vsekakor, pozicija, ki jo imam danes, ampak sem zelo ponosna, da sem ob vsem tem tudi zelo uspešna mama in zelo ponosna mama. Pozdrav, jaz sem si danes naredila kar seksi glas, seksizem, sem se potrudila, upam, da jo boste vsem slišali. Skratka, Urša Žorž, jaz sem organizatorka dogodkov, so organizatorka največjega dogodka za žensko podjetništvo v Sloveniji, 500 podjetnic. Poleg tega pa tudi predavateljca, delam študenti veliko zadnje leta in pa enih milijon drugih stvari pomagam podjetnikom ali podjetnicam na začetni poti, s svetovanjem in tako naprej. Najbolj ponosna sem na to, da sem imela tist, kar ženske nimamo in moški imajo, da sem po 17 letih varne službe šla, v bistvu se vrgla na glavo in zaštartala v podjetništvo, brez predznanja, brez nekih ljudi okoli, ki bi me lahko podprli svojim znanjem na tej poti. In pa na svojega sina, kot Judita, ki sem ga res dobro vzgojila skoraj sama, ima 18 let in gre v svet. Živjo, jaz sem Ula Furlan, sem, kaj pa sem, diplomirana komunikologinja, kolumnistka, TV voditeljca, novinarka, lahko mi rečeš v novodobnem svetu še bloger, influencer, ampak to lahko skočimo. Sicer sem hči od Miše Molk, kar je ful dobro celo življenje poslušati pa nositi sabo. Ona ima po mojem še več teh izkušenj, da jaz danes sam imela časa, pa pol jaz podelam to, kar ona ne more.
kaj sem, ponosna sem, da sem preživela emo tudi jaz. Sicer pa mi je veselje, da sem lahko v vaših koncih, pa v vaši družbi. Na Štajerskem je vedno ful prijetna energija, pa so lepi taki sončni ljudje. Ful mi je dobro to, da se bomo danes pogovarjali o nečem, kar se mi zdi, da mogoče ni vse splošno del naših življenj, ampak je pa fino, da damo neke pozornosti in razmisleka tudi na to, kako se ne samo ženske, ampak ljudje znajdemo v sodobni družbi in poslovnem svetu. Tako da bom rada ful veliko govorim, bom zdaj pa čas nehala, pa predajam besedo nazaj svima. Super, gremo pa še zdaj. Šel bi nazaj na nekaj, kar je Uša rekla. Ti si delala 17 let v nekem dokaj corporate jobu, ne? Na hito. Zdaj, kakšna je ta tranzicija? Bi si z nekega takega joba v potem neko samostojno podjetništvo? Ker to je verjetno kar kontrastno eno drugo. Ja. Meni je bilo res to čez noč, v bistvu. Jaz nisem nikoli razmišljala o podjetništvu, sem mislila, da bo smrti v hitu. Začela sem, to je bilo tako kot včasih. Ne? Začela sem, bila sem štipendistka, zaposlili so me. In pol sem, imela sem to srečo, da sem lahko menjavala delovna mesta, se pravi, da sem bila na tak, skozi dobivala novo znanje, nove ljudi in tako naprej. Aha, to se boljše. Ok, da se slišimo? Ok, in v bistvu, ko je s hitom začelo na vzdolj, igralištvo je bilo v razcvetu, potem, ko je prišla recesija, tudi hit šel na vzdolj. In takrat so mi ukinili delovno mesto. Sem bila vodja izobraževanja, imela sem super plačo, že takrat imel Jurija 800, tako res to. In potem so mi ukinili delovno mesto in so rekli, zdaj ti pa ponudimo neke stvari, kamer bi mogla 10 korakov nazaj. Ne? In potem sem se zbudila, sem reče, sem mala, sem jaz sposobna več ali ne, ne? Bi jaz rada še nekaj drugega dala svetu, tok znanje imam, tok sem, da tok energije. In potem sem se odločila, sem kar, pa samostojna podjetnica, pojma nisem imela kaj tako. Ampak, ko sem začutila svobodo, mi je bilo to tako lepo, da še zdaj enako velja, nikoli mi ni bilo žal te odločitve, nikoli se ne bi vrnila nazaj. To je v bistvu poseben občutek, ko veš, da lahko sam ustvarjaš svoje delo, da če imaš idejo, jo lahko hitro uresničiš, se lahko povezuješ z ljudmi, s katerimi ti želiš, noben ti ne diktira, kaj boš delal, kdaj boš delal, kdaj boš stal, kdaj boš šel na malico in tako naprej. To meni pač ta ritem mi ne ustreza. Jaz rada po noči delam, pa zjutraj spim in tako. No, tako da moram reči, da mi je bilo je na začetku, ni mi bilo težko na začetku, zato ker nisem vedela, v kaj grem. Ampak potem, kasneje seveda pridejo tudi izbaci, normalno, ni bilo pa nikoli žal. Tako da, če primerjam se, to zelo sem hvaležna, da sem imela ta prvi del, da sem ogromno naučila. Še bolj sem pa hvaležna za ta drugi del, ker se res lahko, sem jaz se razvijem. In iz tega potem tudi prišla ta 500 podjetnic zgodba, ki ste že omenila. Kako se v bistvu ta zgodba začela? To smo bile moški, ponavadi začenjate v garažah, a ne svoje zgodbe, ženske pa za kuhinsko mizo, ne? Seksizem, ne? Tako smo mi začele, tri punce, tri podjetnice, vsaka svojim podjetjem, brez sredstev, brez nekih povezav. In smo rekli, dajmo nekaj skupaj narediti, vemo, kaj nam manjka, kaj je nam manjka, ko smo začeli podjetništvo, dajmo to pomagati še drugim ženskam, da bojo imele nekaj od tega, ne, da jih spodbudimo. In smo se leta 2012 začeli res sedle za kuhinsko mizo, dobivali smo se prizori zmeri in smo rekli, ok, dajmo narediti en tak velik dogodek. Koga bomo poimenovali? 500 podjetnic. Tako smo se pogledali, dajmo 500 podjetnic, moraš imeti sanje, moraš imeti vizijo, moraš si upati. In tako smo v bistvu začeli prvo leto in smo imeli že 280 ljudi, drugo 450, tretje leto 530, četrto 580, lani 650. No. Tako da v bistvu tri punce res, samo kot spodbuda, kaj lahko naredite, če ste sami ali pa kaj, če se povežete. Ne? Sam tri punce, nobene pomoči, nobene subvencije države, nič. Pomagali so nam sponzori, pomagali so nam razna društva, s katerimi smo se povezali, da so obvestili svoje. Tako da res spodbujam tudi povezujte se, ker je to ful vredno in lahko naredite velike zgodbe, tudi če vas je malo, ne? Ni treba, da vas je 50 ali pa 20. Tako. Ula, to pa tvoja karjerna pot. Zdaj, če imam prave informacije, si iz začetku letošnjega leta tudi zaposlila v Planet TV. Mhm, in si Uša. Ne, se mi zdi, da življenje včasih te pelje svojo pot in da smo neskončno hvaležni lahko za vse priložnosti, ki se nam v življenju zgodijo.
ampak malo sem se naveličala in utrudila velikih komercialno nastrojenih ustanov, ki te ženejo k tem, da pravzaprav ti funkcioniraš znotraj njih kot sredstvo za generiranje uspeha, rejtingov, dobička, prepoznavnosti in mogoče v nekem trenutku v življenju po tekočem traku pozabiš malo na to, kdo si, kaj so tvoje strasti, kaj so v resnici tvoji talenti, kaj so ambicije, kaj so tvoji projekti, ki jih nosiš s sabo v srcu in bi jih še rad zrealiziral. Skratka, moj urnik je bil tak, da sem od ponedeljka do petka delala novinarske prispevke za informativni program, kar pomeni, da moraš vsak dan dostaviti vsaj 2 minuti gledljivega, kakovostnega TV prispevka oziroma televizijske vsebine. In potem ob sobotah še skrbela za urednikovanje in vodenje oddaje Planet zvezde, ki je podobna tako kot Pop in vse imem. ampak pač ja, še rumeno obarvano modno prizorišče in tako naprej, kjer se mi zdi, da tudi je bil mogoče malo ta sindrom, ki je vajeti prepustimo ženski, se pravi ženska je tista, ki dobro obvlada rumen, yellow press, ki obvlada modo, ki obvlada, ne vem, premiere, kino, predstav in tako naprej, ampak ni pa takoj kompatibilna za urednikovanje mogoče kakšnih bolj zahtevnejših vsebin, čeprav mislim, da smo vse to sposobne početi. Skratka, pač v trudu me je ta tempo, no? Pač znašla sem se v sistemu, kjer je bilo zelo pomembno, koliko si dinamičen, kako zgledaš, koliko hitro se znaš obrniti, vsak dan imaš čiro v želodcu, a se bo v montaži dovolj hitro naložil material, da ga boš ti uspel obdelati in tako naprej. In se mi zdi, da potem s takim ritmom zgubiš nekak elan do tega, kdor si, do tega, kaj pomeni kakovostno ustvarjanje in vem, da je sodoben čas podkrepljen z hitrostjo in sodobnimi tehnologijami in z tem klicem, da je treba biti odziven takoj v vsaki sekundi, ampak se mi zdi, da ko se človek poišče sekundo več miru in najde mogoče 3 stvari, ki bi se jih srcem oprijel, mogoče tako kot Urša, lahko dela boljše, se mi zdi, da je potem tudi bolj samo uresničen in da bom pri 85-ih si rekla hvala Furlan, ker si po 5 letih odstavila malo televizijskovanje in šla dihat malo svoje. Iz prasnih projektov tudi verjetno ta film, ki ste ga letošnje leto končali. O ja, ta je bil pa 9 let dolga strast, ker če 9 let snemaš za 100, moš imeti nekaj. Če samo za občinstvo razloži, kaj je projekt? To je projekt Predraga Rajčiča Pence, on je režiser, to je njegov prvi celovečerni film, on je sestavil casting Katarine Čas, Tine Vrbnjak, Nina Ivaniša in Ule Furlan pred 9 leti približno. In pač ni imel ful sredstev in ni imel tudi dober razmišljenega načrta, kako se bomo celotne te filmske produkcije lotile. V bistvu se je scenarij pilil skozi leta, vsaka je zorela tudi igralsko in se mi zdi, da pač z nekimi profesionalnimi izkušnjami dopolnjeno življenje, kar pomeni, da smo tudi sugerirali, kje je scenarij treba spremeniti, kako se like lahko nadgradi. Več kot časa smo preživeli v tej industriji televizije in filma in tako naprej, več smo imeli tudi razumevanje do procesa in do tega, kako kakovostno vsebina lahko nastane, kar pomeni, da je uporabna zadnja 3 leta materijala filma. Ampak smo prišli do konca, predvsem je pa pač ja, mislim, država v tem, da ko delaš projekt za ston, se ljudje odrekamo tistim trenutkom, ko si jih lahko vzamemo za snemanje, kar pomeni, da če je film vezan na letni čas, kar je pri nas poletje, je zelo težko se pol odreči do pustu in smo se mogoče tudi časovno zaradi tega malo lovile, ampak smo prišli do konca, tako da ne po 9 letih smo posneli, zdaj pa še ne tok let montaže. Ok, hvala Ula. Kaj pa, Judita, tvoj, bistvo, tvoja karjerna pot? Ja. Jaz sem začela v dolgo časa nazaj, kriza srednjih let, žal. Dejansko sem pa začela na področju, ki je domena moških, to je bilo branža, veliki kopirni stroji, tehnologije, takratne računalniške še niso tako razvite v povoji. In začela sem kar na mobilnem mestu, tako da je bila velika težava voditi te moške, ta testosteron, bi rekla, ki je brizgo iz vsakega kotička.
Moja dobra izkušnja je bila ta, da sem imela zelo močno mamo, ki me je sicer vzgajala v času socializma, ampak me je vzgajala v to neko neodvisno, samostojno veliko punco, po domače rečeno, ki mora poskrbeti sama zase, ne čakati in se podrejati moškemu in preživeti z njegovih dohodkov. Tako da sem preživela te zelo zanimive izkušnje 9 let dela z moškimi in dejstvo je, da z moškimi ne morete biti dobri prijatelji, to vam pa ni izkušati. Say more, ja, prosim, dopolnimo, ja, stavljamo. Zato, ker smo ženske čustvene, ker imamo rade lepo, ker se rade razvojamo, ker smo prvenstveno ženske in imamo svoj pol energij, ki se potem vedno razvijajo, zato, ker nam vodijo čustva. Zato sem tudi sama krenela na drugo pot, zapustila podjetje z zlomljenim srcem, bom rekla, in poiskala pač drugo delo. Imela sem pa res nekako, bom rekla, da imam ognjene energije po horoskopu oven, v podznaku lev, v kitajskem horoskopu zmaj, tako da ta ognjena sreča spremlja čez celo življenje. In sem prišla v podjetje, kjer sem bila produktni vodja ene čudovite blagovne znamke, ne delam reklame, to je bil Faber-Castell, podjetje, ki preko 250 let tradicionalno dela pisalne inštrumente, barvice, svinčnike. Prišla sem v to podjetje ravno v času njihove največje inovacije, ko so se v dobi računalništva vrnili nazaj k osnovnemu pisalu svinčniku, to je tak svinčnik s črnimi pikicami. In sem se tam izjemno veliko naučila, zato ker je to evropsko podjetje na izjemno visoki kulturni ravni, kjer so spodbujali podjetništvo, komunikacija je potekala na najvišjem možnem nivoju. Se pravi, sem kar takoj prestopila v neko poslovno urejeno okolje, kjer dejansko lahko delaš in imaš vse pritekline in pogoje za delo. No, posledično te izkušnji, sem se potem vendarle vrnala nazaj v bazo, bi rekla, v nekih srednjih letih me je pritegnala kozmetika, zato ker pa ženske se tudi spreminjamo energijsko in se mi je zdel, da bi pa bila lahko kozmetika pisana na kožo. Tako da to se je res izkazalo kot odlična, čeprav zelo pogumna poteza, ker vsak dan trpim na navadni cesti, magistralni cesti v Rogaško Slatino in nazaj, ker sem Celjanka. Ampak kljub temu sem pa prišla v popolnoma drugo okolje, v kruto realnost, kjer bi rekla, kultura podjetja ni razvita na evropskem nivoju, kjer imamo bolj pred poslovnimi odnosi, privatne odnose, kjer skupaj kuhamo, se družimo, potem pa delamo, čeprav v mojem podjetju vse dobro, v našem podjetju vse dobro. Zato sem v bistvu iz vseh vidikov vsa ta leta izjemno veliko pridobivala na svoji karierni poti in danes lahko rečem, da sem zadovoljna in tudi se identificiram kot uspešna ženska. Tanja, kako pa tvoja karierna pot? Jaz sem najprej šla za 3 dni študirati germanistiko v Avstrijo. Pa sem ugotovila, da ne govorijo nemško, pa sem šla. Potem sem eno leto pauzirala, pa razmišljala, kaj bi, potem pa se mi je zdelo, če ne veš, kaj bi, idi na medijske komunikacije v Maribor. In sem šla. In do takrat v bistvu nisem niti približno, sem mi ni sanjala, jaz sem pač vedno rada pisala dnevnike, pa to, ker sem dosti krat ljubezensko razočarana. In se mi je zdelo, da to kar znam. In potem pa sem na medijskih komunikacijah spoznala enega človeka, ki je delal na enem lokalnem radiju v Mariboru, Radio Plus, če je takrat še reklo. Dobra glasba. In me je povabil tja in od takrat dalje sem potem začela delati na radiju, torej na tem krasnem Radiju Plus, potem nekaj časa na Radiju Pohoje, vem, enkrat kmetica, vedno kmetica. Potem sem šla delati v Ljuto med na Radiju Maxi. Sam gor. Ja, sam je šlo gor. In na koncu sem pač pristala hit Radio Center, ker odkar sem začela v bistvu delati na radiju, sem htjela delati v jutranjem programu Radio Center in evo me.
Vmes sem se začela še ukvarjati stand-upom. V bistvu vse te stvari nekako je naneslo tako, da sem spoznala prave ljudi, ki so me sami upozorili, da bi mogoče ena stvari jaz lahko probala, ker samo od sebe v življenju ne bi poskusila tega. Pa res me rešuje to, da fulera, da govorim, pa da sem za to plačana, je to lepše. Pa da imam v Mariboru že 3 leta delovne dobe, ampak samo zato, ker sem SP odprla, je tukaj. Fajn. Drugače pa vmes sem pisala tudi kolumne, pisala sem za različne ljudi, za različne naročnike, ampak sem se zdaj v končni fazi, podobno kot Kula, tudi sem ugotovila, da če že delam za komercialni radio, ki včasih tudi hočejo od človeka stvari, ki mogoče ti niso najbolj blizu, ampak nekako jih potem vseeno ponotranjiš za voljo svoje osebnosti, pa nekak najdeš nek kompromis, da bi rada vse imela tiste stvari, ki so po meni res pri srcu takšne, kot si jih sama želim, zato tudi te kolumne več ne delam za nikogar drugega kot sam zase in niso za plačljive zadeve, niti ne želim, ko mi pišejo ljudje, da bi karkoli sponzorirala, ne hvala, ker je bilo preveč ljudi, ki so rekli, joj, super, si ful fajn pišeš, daj piše za nas, sam veš, to bi pa lahko pri sebi spremenila. Ajde, hvala lepa. Tako da to še vedno stand-up, sem en čas delala zelo aktivno, potem se mi je vse skupaj za en čas zelo priskutilo za voljo teh tipov. Tako, za voljo dojemanja tega, kako ženska bi, kak bi naj bila v našem svetu in da smešna ženska ne sme obstajati, ker je najmanj privlačna na svetu in tudi ženske, kako gledamo na ženske, ki stojijo na odru, zna biti kar katastrofa. Tako da se prideš do ene točke, ko se vprašaš, ali boš pila klovna za ljudi, ko več sam ne uživaš, zato sem se vzela konstruktivno pauzo. To pauzo se vključuje pa 8. marca v Abljini na ženski stand-up. Sačno, vidite. Tako, v glavnem, tako da sem zdaj malo razjasnila stvari tudi pri sebi, pa tudi malo odrasla glede tega in se tudi več ne pustim določenih stvari reči in narekovati. Znebila sem se tudi menedžerke, ki je delovala v neprijetnem. V glavnem, tudi med ženskami naletiš na mnogo ovir. Ko se lotevaš medijskega sveta, niso samo moški krivi, mislim, da ni posedovanje genitalije, ampak pamet je tista, tukaj je pomembna. Tako da, ja, no, v bistvu, to je zdaj trenutno. Zdaj pa sem tu pri vas in zelo vesela, da lahko govorim. Je pa res nazaven tega, da si pač zelo uspešna, pa tudi dosti vrača skupnost. Ne? Vem, da nekaj sodeluješ tudi z Mariborskim zaletiščem za živali. Kaj bi se od tebi to pomenil, pač, neko to vračanje skupnost? V bistvu, jaz mislim, že tudi, ne vem, pri stand-upu, kot je. Meni se zdi, recimo, vse stand-up je fajn, če je smešno, ampak zdi se mi, da vedno mora imeti neko družbeno kritično noto, ker je to tudi njegov prvoten pomen, čeprav se to v Sloveniji včasih malo razgubi, ker si misli, da boš ravno cigar skupo na oder, pa pravo vice. In zdi se mi, da imamo ljudje, ki se javno pojavljamo, pač to moč, da na nekatere stvari opozarjamo, nekatere stvari spremenimo in smo ponekod tudi v zgled nekaterim. Vem, da zveni zdaj, kot da sem prišla za Miss Amerike, ampak ful mi je pomembno. Osebno se pač zelo zavzemam za živali, ker mi je to zelo blizu, ker ljubim svojega cimra, ki mu je ime Charlie, ki sem ga vzela iz zavetišča in vedno znova poudarjam in zdi se mi grozljivo, kaj počnemo živaljami, zdi se mi katastrofa in zdi se mi, da smo družba, ki je postala ekstremno egoistična, ki pogleda raje stran, ko rešuje. In zdi se mi, da take stvari, pač, da je tudi vloga ljudi, ki se pojavljajo javno, pa da je to Damjan Murko ali pa Sebastian Kavaca, da je v naši dolžnosti, da naredimo še nekaj dobrega ob tem, ko pač tudi nekaj zaslužimo včasih za nič. Za malo smo že načinjali današnjo temo, pa zdaj vas bomo res nalote, pač tudi vprašanje, gremo res konkretno dobro to. Zdaj, pred tem bi samo zapravljali, pač prosto, da še nekaj stvari mogoče za kontekst oddelamo, da vsi vemo, na kakvi stopni smo. Zdaj, zadnjih par tednih. Upam, da sem lepa dva, ja. Ne, da se zavedam, v bistvu, kaj se sploh dogaja za seksizmom, kot velika nekih stvarih. To je par stvari, ki je bilo objavljeno in na Facebook page od uspešnih žensk, pa tudi par stvari, ki sem še potem našel v nekaj raziskavam. Ena izmed prvih stvari je ta, da na svetu 62 milijonov deklic nima dostopa sploh do neke pravice do izobražbe. Potem je to, da se neko žensko izražanje stališč v 81% opisuje kot neko agresivno, manipulativno in opazovano. Medtem ko pa moško kot strateško, pogumno in kot dokaz vodstvenih sposobnosti.
po mojem, oboje bi se dalo, pač lahko za eno brez drugega ne gre. Na lestvici 20 najbogatejših žen so samo tri, ki so svoje bogatstvo zaslužile za svojim delom. Ostale pa so ga pogledovali ali od očeta ali pa moža. In bistvo to gre naslednjo temo, ne, ki pa je, da ženske po svetu so poprečil manj plačanje kot pa moški. Zaslužijo poprečno nekaj od 60 do 77% plače moškega za enako delovno mesto. Zdaj, ko gremo malo globlje v to, v Ameriki je sicer 79% to, ne, ampak kar je to vidiš je, da pa v nekih strokah posebnih, ne, pa da ženske dosti manj zaslužijo, ponekod 67% za na področjih, kjer so pač 4% žensk zaposlenih. Torej tudi dostopnost ni vseh delovnih mest ista za ženske. V bistvu jim to je tudi zanimivo, ne, da 74% deklic v srednji šoli pokaže zanimanje za znanost, tehnologijo, inženjerstvo in matematiko, ampak samo 9% pa se dejansko odloči za ta študij. Tako da zanimiva diskrepanca med obema statistikama. Kar to pomeni potem na nekem trgu dela je, da dosti žensk dela, na primer, oziroma da je v delu, kot so, ne vem, kaj to maids and housekeeping, ne, da je tam 89% žensk, ki ima neko poprečno plačo $401 v Ameriki, ne, na teden, ali pa da ženske delajo v food preparation and serving workers, ne, medtem ko pa neka delovna mesta, kot pa so bailiffs and correctional officers, ne, pa je 29% žensk, ali pa kot med policist, mislim, med policijo, je 12% samo žensk, ali pa med arhitekti in inženjeri, 15% žensk. In kar je zanimivo pač je, da te na levi strani, ta delovna mesta, so tista malo več plačana kot pa ta na desni strani. Tudi če vidimo številke, je kar zanimiva razlika. Če gremo naprej, je tudi v znanosti se to dogaja. Znanstveniki, ki so drugače gledani kot neke res avtoritete in ki bi naj bili neutralni, ne, dejansko vidiš, da morajo ženske biti 2,5-krat bolj produktivne, da dosežejo isto stopnjo kot moški. Potem, če gremo globlje v to, je pač tudi neki dokazi so, neka analiza je bila delana, da neke univerze, ki se ukvarjajo z researchem, je dosti večja verjetnost, da bodo najeli nekega moškega lab menedžera, ga bodo mentorirale, pa še dale večjo plačano. Potem je tudi tak, da študentke, ki probajo pač spostaviti kontakt s profesorja, je tak, da profesori večino pač raje odgovarjajo moškim, kot pa ženskam. To je v Ameriki. Vse da se vzi, da je se lahko zgodba in nekaj sporediti. In dejansko, kar je bil nek zaključek te raziskave, je to, da statistično gledamo, je to, da si moški, ti da dosti večjo prednost. To je v znanosti v Ameriki. Potem pa, če gremo zdaj na drugi aspekt še, ne. Tema današnja je dejansko pač seksizem, izgovor ali problem. Na drugi strani pa, ne, 78% žensk pričakuje, da ima partner redno službo. V primeru, da je nima, z njim ne vidi neke prihodnosti. Potem naprej, če moški žensko klofuta, je pošast. Če pa ženska klofuta moškega, pa si je zaslužen. Tukaj je in zdaj malo to bo samo zato, da pač postavimo nek kontekst, preden se resno tega lotimo. In zdaj prvo vprašanje, pač gremo kar direktno, ste kadarkoli doživeli seksizem? Kolo? Jaz sem vadna, ne. Kje začet? Vadna. Ja. Prvo časa. Se to, hvala. Pa mogoče, na kak način in kako si reagiral? Mahaška, se mi zdi, da v bistvu je način, kako se ti odzoveš v dani situaciji, tako ali tako vezan na to, kakšen si ti kot človek in kakšen si ti kot osebnost. Jaz se mi zdi, da pravzaprav zdaj seksizem vezati samo na ženske ali pa ne, na naš bogi, krhkejši, nežnejši spol, to ne velja. Se mi zdi, da seksizem je lahko, se tiče tudi drugega spola, tudi moških in predvsem je tukaj, se mi zdi, da pametno in potrebno dati pozornost na to, da se lahko to dogaja samo zato, ker gre za
neprimerno prerasporeditev moči, oziroma da tisti, ki je v premoči, izkorišča tistega, ki je manj močan. Se pravi, to je lahko tudi ena zelo uspešna brand menedžerka, ki bo pač luškane mlade študentke, ki so znanja vredni in željni, pač izkoriščala na tak način, da jim bo dajala priložnost. Skratka, se mi zdi, da pač seksizem ni nujno vprašanje spola, ampak je pač vprašanje prerasporeditve moči in predvsem karakterja človeka, kako se v tej situaciji obnaša in odziva. Se mi zdi, da mislim, ja, okay, sem na svoji koži doživela kakšnega šefa, ki je ob novi sodelavki, ko je šla ob hodniku, rekel, pa bi delo, ampak to se mi zdi, veš, da predvsem govori o tem, kakšen karakter je ta moj šef, kaj se njemu zdi primerno v komunikaciji do mene. Jaz vem, da sem mogoče malo bolj prhutave narave, velik krilom z rokami, znam se obnašati tudi kot bolj razposajen fant včasih. Se pravi, se mi zdi, da se s tem mogoče odprem vrata do tega načina komunikacije in sem pač one of the guys, oziroma eden izmed moške ekipe, ker se lahko reče, ta je lušna, kaj bi delo. Ampak predvsem se potem v tistem trenutku spremeni moj odnos do tega človeka. Jaz dobim spoštovanje do svojega nadrejenega in si mislim, ah, ti si pač samo en bolek, po katerem se pač jaz ne nameravam zgledovati, ne hrepenim, da bi dosegla tvoj standard, da bi dosegla tvojo službo in sprašujem se, zakaj so na teh pozicijah potem taki ljudje, ki jim je to dovoljeno. Se pravi, se mi zdi, da je odgovornost vseh nas, da dajemo priložnost dobrim ljudem. Se pravi, ne vem, kje je ta ostanek mogoče preteklih časov se zgodil, da so bili uspešni tisti, ki so znali malo to zrihtati, malo pomežikant, mogoče kakšen kolenček porjeti in tako naprej. Zdaj je vedno več pozornosti se daje nazaj, hvala Bogu, na ta medčloveški odnos, ki se dogaja na profesionalnih delovnih mestih. In se mi zdi, da ko bomo vsi to malo še bolj ozavestili, upam, da bomo začeli generirati mogoče tudi kakšno mini družbeno spremembo, da bodo pomembne pozicije, pa ne samo pomembne, ampak da bojo dobri ljudje delali dobre stvari in da bojo počas tisti, ki imajo pač toliko procentov stvari v glavi, lahko delali sam in drugega. Ja, jaz sem tako na začetku povedala, ko sem predstavila svojo poslovno pot, da sem to izkušnjo imela, zato je ta moja trditev, da pa z moški ne boš biti prijatelj. Dejansko sem točno tako, kot je Uda rekla, čeprav moram reči, da je bilo zelo težko, zato ker v tistih časih, to je 30 let nazaj, dejansko se ni niti govoril, niti pisal, niti nismo imeli dostopne literature, niti raznih osveščevalnih skupin, kjer bi lahko podelil svoje mnenje, kjer bi se lahko izobrazil tudi vezano na to vrstne teme. In si pač bil bolj prepuščen samemu sebi kot danes. Jaz pravim, da imam pač tak značaj oziroma tako življenjsko energijo, da sem vedela, kdo sem oziroma kaj bi bila rada. Zato sem pač enostavno dvignila glavo, se nasmehnila in šla naprej. Sem pa iz tega dejansko povzela, bi rekla, zelo veliko življenjsko izkušnjo, ki me spremlja danes. In verjetno sem si tudi zato priklicala potem drugo zaposlitev za tako eminentnim podjetjem, kot je bilo tuje podjetje Pavel Kastel. Kjer sem pa doživela popolnoma drugačno delovno okolje in spoznala v bistvu, kaj pomeni biti profesionalen, kaj pomeni biti uspešen. Tako da še danes mi je vodilo ravno to, da v svoje življenje pač spremaš tiste ljudi, tiste pozitivne energije, ki ti nekaj dajo ali pa ki ti lahko pustiš pečat z njimi. Enostavno tiste pa, ki se navjamejo s tabo ali pa ki bi ti kaj delali, če ti ne želiš, pač ignoriraš ali pa greš naprej. Definitivno pa je, ne, če si ženska na poziciji, to lažje, zato ker enostavno se postaviš v vlogo, kot sem že tudi prej rekla, bolj dožerja ali pa tanka in greš naprej in potem ti itak ne bi nič delo, ker te ta baba je pa frigidna. Jaz moram reči, da kakšnih prav negativnih izkušenj nisem imela. Jaz sem sreča, jaz se že od mladih let nikoli se nisem bala avtoritete. Recimo, nikoli niso bili kdorkoli, ali predsednik, ali direktor, nikoli se ga nisem bala, nikoli.
če so bili vredni spoštovanja, sem jih spoštovala, če niso bili, pač sem naredila, kar je bilo treba normalno za ohraniti službo, ampak nikoli pa nisem imela težav, da bi me kdo ali kakšen mobbing ali karkoli. Več sem ga imela strani žensk, mnogo več. Ženske so bile zelo, ne vem, ljubosumne, ko sem postala vodja, so mi potikale polena pod noge, prej smo bile te best friendice, kar naenkrat se je obrnilo, tako, tak, tak, od danes na jutri. In so začele nože, mislim, tako, pač niso bile nužne stvari, ampak ok, naučila sem se veliko. Se tak čuje, kot da so ženske, smo največji sovražni. Jaz mislim, da moški niso sposobni, da jih udobije, kot so ženske. Moški imajo drugi stil, oni bi, tako kot si ti rekla, ne, te zadeve pa pogledali, pa lušna, pa pustimo, kaj se še vse dogaja, kar slišimo v svetu, pa hvala Bogu, zdaj prihaja ven, ne, da se borijo tudi pri nas, da so se začeli pred leti z mobbingom govoriti o tem in tako naprej. Se pravi, jaz te izkušnje nimam, hvala Bogu. Vem pa, kar se pogovarjam z veliko podjetnicami, imajo bolj, ne z tega seks vidika, če tako rečem, bolj, da jih gledajo z viška, ne vem, ne upajo si na banko pa prositi za kredit, kar se mi zdi, da je tudi marsikdaj problem v ženskah, ker se same ne počutimo dovolj vredne. O vsem, kar se govori okrog, se počutimo, kot da smo malo manj vredne, še zmeraj moramo biti malo dol, pa poduhnjene, pa smo ženske, pa ne upamo si tako stopiti naprej pa reči, ok, ženska, sem jaz sposobna, jaz sem naredila svoje in jaz bom dobila kredit na banki, pa kaj bolj, če nimam izgled med mnogami, ne? Jaz bom pač dobila kredit na banki, konec, ne? In tako, ker poslušam, ne, kako se bojo, sploh ne grejo, ne samo, da ne dobijo. Ne grejo, ker jih je strah, ker vejo, da ne bojo tako kot moški. Tako da se mi zdi, včasih moramo tudi me par sebi popucati in si reči, smo enako, delujemo v tem, da smo enakopravni, ne, vsaj v teh, govorimo, na splošnje te premica, ki jih imamo, ne? Tako da tle je več plastna zgodba, se mi zdi, da je zelo široka tema in vsak ima neke svoje izkušnje, vsak deluje z nekega svojega in smo reči, da je zelo rada delam z moškimi. Zelo, meni se mi zdi, da te boljši timi so mešani timi, kjer je moški imate en drugi pogled, a ne, ženski imamo drugi in ko to združiš, se mi zdi, da je wow. Ker če so same ženske skupaj, se mi zdi, da skozi se bajcamo v enem bazenčko, ne, poprej pa moški, duh, je valjda, sem tudi takole. Kje si bil do zdaj? To je čisto zato, ker je druga pač možganiva, drugače deluje in drugače pristop. Zato se mi zdi, da prvič je dobro, da o tem govorimo, da vse, kar je bilo do zdaj, kar so ženske doživeli ali moški, da pride ven, da se začne govoriti o tem, da nam ni več nerodno, če se nam je nekaj zgodilo, in drugo, da se začnemo bolj spoštovati sami sebe. Tako ženske kot moški, predvsem pa ženske kot moje moški, ali to bolj. Ok, jaz pač, odkar delam na radiju, imam vedno moške šefe, moške sodelavce, jaz pač, odkar delam na radiju, so hoteli od mene, da pač sem vremenarka. In da bodo mi že dali en mogočen moški lik ob mene, ki me bo rešil, s tem, da ne bom v eter govorila. Tako da jaz pač moram povedati, jaz imam žal s tem izkušnje, vedno znova, da se znajdeš v položaju, ko pač bi moral biti sam nasmejan in vsake toliko moškemu kolegu reči, ha, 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 ne. V glavnem, jaz pač nisem taka oseba in zato tudi kogarkoli so mi dali ob mene, se nekako ni obneslo. Na eni točki so ugotovili, da sem sama svoj ded in da zmorem, ker da zdaj delam za žensko. Ne, bude fajn. Ampak je, v bistvu v tem medijskem svetu, vse v tem delu, kaj se jaz rečujem, je pa ful velik problem. Mislim, problem je, dokler tudi postiš sam, da to postane problem, vsake toliko se ukvarjaš s tem, pa ti je, pa si misliš, oj, zakaj se nisem rodila s tem glamoroznim penisom. Potem pa, ajde, potem pa vidiš vse svoje prednosti, ki jih lahko izkoristiš, recimo, jaz sem pa to videla tudi v stand-upu, koliko mi je bilo včasih težko, sem potem videla, da v bistvu ravno s tem, ker pa sem ženska, imam enih ful prednosti, o katerih stvarih lahko govorim, s katerimi stvarmi lahko šokiram, zato, ker sem ženska in jih izgovorim, jaz sem si pač vse te minuse naredila v pluse.
In potem tudi gre lažje, ko te stvari sprejmeš. Še valjda vedno znova me, ne vem, jaz ko imam ta svoj Facebook fanpage, ko me ni lajkal na me zdaj. Pač pišem tam svoje statuse in si jemljem pravico pisati o stvarih, ki me ganjajo. Dosti krat me pač ganjajo v odnosi in o tem tudi pišem. Tak, pač sem. In vedno znova, ko jaz kaj napišem, se najde en kup ljudi, pa ne samo moški, tudi ženske, pač zafrustrirana baba že dolgo ni dobila, to so komentarji, ki jim doma aplaudiram, s psom se jočem, ampak te komentarje. In je moro, ampak ker kadarkoli boš videl tipa, ki bo napisal, on bo mogočno, on je lahko pisal, o tem jaz pa sem samo zafrustrirana in pač ne, boga, boga, na manikuro bi mogla iti, pa nisem. V glavnem, tako so stvari, ki ostajajo, so stvari, ki niso cool daleč od tega, ampak, a se bomo zdaj dolj vlegle, pa zažigale modrce, pa si pusle dlake raste, pa pač bomo to naredila v svoj plus, to pa je pač tudi povedal dosti o tem, kdo sti, pa kaj s tem naredila. Pač. Rada da nima posvete kot tega, ker tako pametno več tako ne bom. Pomahi! Zato pratko. Taki sekno reči. Zanimivo se mi je zdelo to, kar je Urša prej rekla, da v bistvu že nekako iz ekosistema, tudi pač iz okolja, v bistvu pride to, da pač ženske mora neko svoje mesto odhaviti. Potem se pa zavemo, na primer, da je kanadski premier vlade, ne? Justin Trudeau, pa na primer javno reči, da je feminist. In da tudi reči, da svoja dva, ima tri otroke in da ne, svoja dva sinova vzgaja v feminista. Ampak to pa zato, da dejansko se zaveda, kako odgovornost ima tudi, da ona dva polnomočita pač včerko oziroma pač druge ženske. Kako se vam zdi to, ne vem, da za neko prihodnje, pač, to, da dejansko vzgajaš otroke, ki tudi mora feminista. Meni se zdi že beseda feminist, včasih, ja, da je tako slabšalno, ki vsi se res predstavljajo neke poraščene ženske, ki tam, ne vem, delamo, ne vem, kaj ja, vabilama v vlast, mislim. Mi je žalostno, da morajo ti izrazi obstaja, pa če vzgaja v človeka, ki bo spoštoval ljudi, pika. Jaz se strinjam, da. Jaz se isto. Po mojem... Ljudje kar odhajajo od navdušenja. Ampak ja, se mi zdi, da ta pozornost do človeka, no, se mi zdi, da je samo generiranje dobre, kakovostne družbe z nekimi vrednotami, ki so zapisane tako, da ti z mano lepo ravnaš kot jaz s tabo, pa ne zato, ker sem jaz dekle, pa mi je treba vrata odpirati in ne zato, da mi moš ti zjutri avto skidati, zato, ker jaz ne moram, ampak neke osnove ravnanja drug z drugim, no, to se mi zdi, da se je vse v tem insta svetu zelo porazgubilo. Ta instantna gratifikacija vsega se mi zdi, da je mogoče povozila neko osnovno človeško naklonjenost eden do drugega, kako se marati sebe in kako so človeka. Tako da, če bomo to učili sami sebe in svoj podmladek, se mi zdi, da bo bolj prava pot, kot da skus zbiramo neke radikalne rešitve za neko radikalno stanje, ki se dogaja. Ja, tukaj mogoče, če se vključim kot mama, ne, kot vzgojiteljica, z izkušnjo. Ravno ta feminizem, no, sploh v Sloveniji ima res negativen prizvok in si res narobe predstavljamo, kaj pravzaprav to je. Otroka moraš vzgajati, mu pomagati, pravzaprav ne vzgajati in prenašati svoje izkušnje na njega, ampak mu odpirati okna, mogoče pokazati neke usmeritve, smernice, ampak prvenstveno zato, da se najde, da potem, ko se sooča s vsakojakimi problemi in recimo izzivi, zna izbrati tisto pravo pot, ali pa tudi, če skrene, da se zna vrnati na svoj fokus pa na svojo pravo pot. To mislim, zato dejansko ta kanadski primer seveda podpiram v tem smislu, da si moški, ki ima tako politično moč, upa spregovoriti o tem, čeprav je vprašanje, ne, če ni to zopet samo medijska manipulacija. Ne. Kaj pa to, prej smo bili v bistvu statistiko, da so ženske manj plačene povprečje od moških. Ste to kdaj vel čuta? Ne. Ti milijoni, ki kopičim na raznih otokih. Ja, seveda. Definitivno je tu velika razlika.
jaz nisem imela par mesecev nazaj, lahko vem. Tudi za stand-upe pa te stvari, to je pač a priori, ker ti nekaj manjka, ti bo nekaj manjkalo tudi na računu, žal. Sam itak rabiš frizuro, bom veliko ja, pa depilacijo, ja se razumem. To se je to biti večji, pa je. Vse to. Tako da ja, mislim, vse poznala. Vse poznala sem pač tudi tu, je pač tudi na tebi, da se pozanimaš, da bi imajo kolegi, ki isto delajo, pa potem pač ustrajaš. Pa da mogoče, če imaš ta luksus, da si lahko privoščiš, da rečeš, da boš drugač šel, pa pač to zahtevaš zase, zato ker pač veš, da si sposobna, pa veš, koliko pripomoreš, pa koliko tudi, tudi jaz sem rabila 100 let, da sem se sploh stala, pa rekla, ne več. Ampak pač je pa to res, da to ni luksus, ki ga imajo vse ženske, ne, ker pač ne živijo tako, da si lahko privoščijo, pa zbirajo službe. Tako da takrat je to težje. To je težko, potem biti pameten za druge. Če le imaš možnost, da se postaviš zase, pa zahtevaš svoje pravice, je eno. V drugih položajih pa težko rečem. No. Ampak ja, plača pa ni malo manjša. Kar velika razlika. Sam se čuti, ne? Se čuti sprememba, sploh v gospodarstvu lahko rečem. Se čuti, da pa vseeno prihaja, to se čisto na začetku uravnena, prihaja do tega, da prihaja človek do veljave znanje in to, kaj znaš in kaj veljaš, prihaja ne, kaj si po spolu, mislim. Jaz recimo imam zelo tako zanimivo življenjsko obdobje ta trenutek, ko sem zelo zanimiva za javnost in me recimo tudi kontaktirajo različni headhunteri z zelo mnogimi ponudbami, lahko rečem, tu ni več vprašanje moškosti, ženskosti, ampak od tega, kakšno pozicijo imaš oziroma kaj si dosegel na svojem delovnem področju. Tako da pozdravljam te čase, seveda tudi svojih vlastnih interesov, ampak ja, sigurno je pa gospodarstvo še vedno no, veljalo, da je saj moški je prej ali pa lažje dosegel nek položaj, ki mu je prinesel določene statuse ali pa recimo boljše plačilo. Ampak mislim, da to ni bilo zaradi, mislim, da je bilo to prvenstveno zaradi delovne naloge in funkcije, ki jih je opravljal, ker je pač prišel vedno moški prej na vodilni položaj. Nekdaj več plačana kot vaši moški sodelavci? Ja, jaz sem vedno več plačana. Vsekakor imamo moške, jih imamo, so pa v podrejenem podržaju, zato ker pač so na delovnem področju. V logističnem centru, naprimer, ali pa potem v proizvodnih procesih, kjer je delo slabše ali pa manj plačeno zaradi stopnje izobrazbe ali pa zahtevnosti dela. Tako da, malo šale. Ampak dejansko smo ne plačeno. Mislim, jaz se zdi, da v medijskem svetu tudi je ta ženska podoba, kako premišljene besede, ne preveč zajebnega karakterja. Se mi zdi, da vse te specifike recimo v medijskem svetu nosijo moški. Ne? Lado Bizovičar je imel 15 let že odvezane vezalke, pa je bil the cool guy. Peter Poles je lahko že čist brez las, pa bo še vedno najjači TV voditelj. Ne? Ženska pa se mi zdi, da je ne vem, v nekem miljeju od 20 do 40 recimo zanimiva. Ampak je še takrat bolj prijazna zabavljačica tega smeha za radijskim mikrofonom, verjetno tudi za televizijskem ekranu, ampak vsebinsko pa se mi zdi, da težko dobi zahtevnejšo nalogo. Ali pa potem stara 60, pa je moja mami, malce košer in tako naprej. To so pa že načitane gospe, ki verjetno ne, malo bolj polnočni klub varianta klepotajo, ampak niso pa spet nevarne, ne? Se pravi, onem steli grozijo, te so pa lušne, pa tudi vsebinsko malo manj močne, tako da tudi niso ful grožnja. Ne? Se mi zdi, da tle je ta ne samo plačilna razlika, ampak tudi koliko dolgo traja tvoja karijera in na kakšen način sploh medijska karijera lahko cveti. Ne? Pač mi imamo, ne vem, eno Vesno Milek, ki je mogoče malo bolj zašiljena kolumnistka konkretnejšega časopisa, ampak je zelo malo se mi zdi žensk, ki štrlijo ven v našem svetu, medtem ko si fantje lahko privoščijo biti to, kar so, pa še postavljajo so še kule na račun. Ful cool so. Ja, pa se mi zdi, da je zato, da ste ženske, potrebno dosti več truda, da dosežete isto stvar. Meni ne, no, tako bom rekla, meni ne, v mojem svetu, v podjetniškem, pač, jaz delam ogromno ženskami, tudi s fanti, tako da
Jaz mislim, da vsi garamo veliko, preveč, ja, delamo, delamo veliko za tisti svoj cilj, ki ga imajo, ki ga imamo, za svoje sanje, pa ne glede na spol. Če imaš neke sanje, nek cilj, vsaj v podjetniškem svetu delaš, pač delaš, imaš druge izbire, ne glede kaj si, ali si moški, ali si ženska, greš in greš do svojo pot naprej. Ker če se ustaviš, je, znači, potem greš nazaj, ne možeš stati na mesto. Mogoče sam še eno zanimivost, ker pač imam dosti delovne prakse. Na meni je bilo najlepši, da sem ženska, ko je prišel k nam kuvajski šejk, kupovati kozmetiko in so nam po protokolu predpisali, da ga pač ne smemo gledati, da mu ne smemo se ga dotikati, mu dati roke. Pač ženske, ki vodimo naše podjetje, se rokujemo, ne? Če te vidiš k nam vezano na posel. In v bistvu takrat sem čutila to energijo, ti si prišel, nisem se ga seveda ne dotaknala, gledala sem ga pa naravno zvečer, sem si mislila, pa mi smo res prave džekice, še kuvajskega šejka smo tudi omrežile, da se zanima za kozmetiko. Kaj pa neki konflikti na delovnem mestu so vam, kako zdi, da je to lahko nek povod za seksizem? Ne vem, da ste mogoče v nekem uspešnem timu, pa čisto enakopravno, dokler pač ne pride do neke razlike v mnenju, pa potem pride do neke opaske. Mislim, ne vem, če pridejo opaske, saj se mi pa zdi, da veliko razdobiš samo občutek te nadrejenosti, da so pač nad tabo ljudje bogatejših izkušenj in da si ti pač miškica, ki se moraš še malo naučiti, ne? In se mi zdi, da to je tisto, kar mu teče. Daj mi količino odgovornosti, daj mi priložnost, da se izkažem, tako kot bi jo dal svojemu sodelovcu, daš svoji sodelovki. Se mi zdi, da ne glede na to, da smo mogoče lušne punce, ki se znamo zahecati pa zabavati, to ne pomeni, da je pač tudi za nas vse ena igrca in da v bistvu ne znamo poglobljenejših razmislekov, da ne znamo biti profesionalne, da ne znamo narediti PowerPoint prezentacije pa pogledati odstotkov. Mislim, izzovi me, ne? Se mi zdi, da smo na vsakem delovnem mestu pač ljudje, ki hrepenimo po nadgradnji svojega znanja, ki hrepenimo po nadgradnji svojih izkušenj in tako naprej. In se mi zdi, da tudi, ne vem, kot ustvarjalka prideš do neke točke, ta pogled, da zdaj pa ti si že, je te demotivira. Se mi zdi, da bi skozi morali gledati en na drugega kot na to, da lahko rastemo. In to je ta dokaz, mislim, ne, vse si lušna, vse dobro delaš. In to je to. Se mi zdi, da malo še tega potiska v več. Jaz mislim, da tudi, ne vem, saj pri mojih izkušnjih je takrat, da dosti krat, ne vem, tako da sem moški počutil ustrahovanj, če ti posežeš na njegovo področje. Zdaj, če bom jaz govorila o športu, oj, oj, možača, kako ti zmoreš, da si gledala nogomete, res, kaj veš, da je žoga, noga, kopačka, kako, prasto, ne. Ker v bistvu dosti krat pač je tudi, da ko neko merjanje moči med tem, kdo bo kaj govoril, pa katere teme so za koga primerne, to tu kar pride, zna priti do konfliktov, spod pač, ampak je razlika zbeda, da se pogovarjaš z odraslimi moškimi ali z manjimi fantki. Kaj pa ste izkoristili kaj spol za neko priložnost? Prejšnji vikend v Fuera, ne? Si malo. Ja. Ja, jaz, ja. Mislim, izkoristila. Pač, če sem se šla pogovarjati z moškim, sem vedela, da če bom malo bolj očarljiva, da bo boljši efekt. Bo bolj poslušal, tako. Ne z manipulativnega vidika. Ne vem, jaz zmeraj poskušam s poslovnim partnerjem tudi navezati prijateljski stik. Jaz se ne strinjam, da moški in ženske ne morajo biti prijatelji. Ok, mogoče res ne nekaj odgovorim, ampak ja, jaz sem tudi ogromno moških prijateljev, no tako. In mogoče ne res nekaj odgovorim, ja, vse se razumem. Skratka, ja, jaz priznam, jaz sem včasih, pa ne vem, ali pa se malo prezrihtaš in tako. In je včasih boljši efekt, kakor ne. Kakor bi bil mogoče drugače. Ne vem, ni pa to, se pravi, ni kot neka manipulacija, ampak včasih se rečem, cel svet izkorišča svoje, ne vem, če moški to izkorišča, včasih, kakor slišimo vse, o, pa še ženske, to smo ženske pač, ne, pridemo, ampak
Nikoli pa nisem imela tega, da bi mi nekdo bolj grdo ravnal z mano zaradi tega ali me nekaj osvajal ali kakšne take stvari. Ali pa tudi, če je bilo, sem pozabila, ni bilo nekaj taz, da bi mi bilo, ne vem, da bi mi ostalo v spominu, da bi se mi zarezalo in tako. Tako da ja, jaz to imam. Zdaj se mi zdi, da si rekla, da si pač izkoristila vse kvalitete, ki jih imaš kot nekdo, ki vstopa v poslovni svet. Fant se tudi obrije, on se tudi da deodorant. Razumeš, se pravi, pač vse svoje adute, ki jih imam, pač verjetno, ko si želimo dosežiš ten poslovni dogovor ali karkoli, itak prideš at the top of your game. Se pravi, če sem jaz učrljiva v komunikaciji, bom pač ne glede na to, a sem fant ali punca, skušala biti čim bolj prodornih misli, čim bolj zbrane ideje in tako naprej. Se pravi, se mi zdi, da mogoče nisi izkoristila samo svojih ženskih čarov, ampak pač vse to, kar si. Tako. Exactly. To se mi zdi pa cool. Drugačen vidik, ki je mogoče tudi zanimiv, v katerem zadnje čase zelo veliko razmišljam. Jaz sem pozabila biti ženska na tej poti, res da je dolgo letna. Tako da včasih, ko mi kdo odpre vrata, si rečem, vtf. Ali pa recimo izkušnja iz službe na poti, kjer sem šla z enim izmed naših direktorjev. In začnem v Beogradu vleč kovček iz prtljažnika in me pogleda in reče, kaj je s tabo narobe, kaj lahko, prosim, do you mind? In res pozabiš biti ženska in sem zelo žalostna zadnje čase zaradi tega in bi rada to svojo žensko energijo obudila nazaj, ker prija, če te kdo poboža in prija ti, če ti kdo skida sneg in prija ti, če ti kdo pove, da si lepa. Tako da vsem vam, feministkam in vsem tem, mene ni sram biti ženska, sem pa to na poti izgubila in zdaj to želim nazaj. Segam z rokami po svoji ženskosti nazaj. Sam se mi zdi, da sem zelo veliko časa izgubila, že ker sem pač v letih. Mogoče to je res kriza srednjih let, no? Ampak je pa po eni strani tudi neko konstruktivno opažanje, ki ga imam. Ker sem pač utrdela, ker sem samo delovala za rezultat, za boljše, za inovacije. In ni prav. Ženske imamo vseeno drugačno energijo in prav je, da jo tudi živimo s polno parom. To je čisto subjektivno mišljenje. Ampak drugačen vidik tega, o čemer se danes pogovarjamo. Če si isto, jaz sem isto izkušnja, sem tudi precej izgubila svojo ženskost na poti in isto, če nekdo ne so vrkaj izgubljeno, so vreč, ki so hroge, razumeš, lahko sama, ne sama, sama, že od majhnih rok sama. Tudi otroka sem vzgajala, vajra sem pač biti sama, ne, veliko sama delati sama. In potem se odvadiš biti ženska, oziroma, da tam nekdo lahko nekaj zate naredi in si hvaležen in zdaj se tega učim. Ampak je res, se moraš prav naučiti, a ne, da ne moškega zabiješ, on ti poskuša, on ti, dej, ti bom to, ti bom unam, halo, ne. In potem se moraš prav naučiti in spreti se, če sem ženska. In to je napaka feminizma, ker so ga punce mlade narobe razumele in so zdaj možače postale, kar gledam, in zdaj, kaj, pa što je, deci, razumeš, jaz se tle. In to ni okej. Zato, ker ženska mora ostati ženska, ženska mora imeti ta svoj feminin in je lušno, vse zmoremo vse same, vsi zmoremo vse same, vse nismo invalide, ne vem kaj, ne. Zmoremo same nesrečko, zmoremo obudzati sneg, zmoremo ne vem kaj, ne. Lahko se pogledamo v gledanju in se rečemo, smo lepe in kako se moramo to reči, ne. Ampak je pa lepo, da če ti to nekdo drug naredi in da mu dovoliš. In potem se tudi moški počuti moškega zraven tega, ne, ko mu to dovoliš, da mu sploh. Dovoliš, da je ne mače v slabem smislu, ampak da je tvoj princ ali da je tvoj karkoli, da si ti princeska in da ti reče, ej, jaz ti mu pa odprl vrata, wow, hvala, ne. To se mi zdi, smo s tem feminizmom zbile, kar mi je najprej do zelade punce, da so to povzele narobe in razumele feminizem, narobe. Ker to po mojem ni feminizem, da si ti zdaj držače, da boš pa derce strani kot in delu si samo. Tako kot na eni strani ženske pridobivamo na moči, dejansko smo močne, ne samo poslovno uspešno, karakterno, močnejše izgubljamo na vrednosti.
na tisti veljavi, ki smo imeli včasih. In se mi zdi to zelo lepa misel, tako da je prav, da se zopet najde ta naša nova ženska energija. Ne? Vse to, mene mogoče najbolj skrbi to, da pač, okay, zdaj smo Harvey Weinstein in prihajajo ven, pa Louis C.K. pa tako naprej, zdaj je treba eliminirati vsakršen pobežik, vsako iskrico in naboj. Mene je strah sterilizacije družbe. Jaz nočem živeti v sterilnem okolju. Jaz sam si želim, da znotraj profesionalne dinamike obstaja pač nek sistem, spoštovanje, vrednost delavca in delavke, ampak prosim, ohranimo pa strast, ostražimo, ohranimo kemijo, pač meni je lepo biti ženska, ki jo pač nagovarjajo moški, ker imam rada fante, ampak a ne, se mi zdi, da v kakršnem koli sobivanju, ali to fant do fanta, ali ženska do ženske, vse vse, ampak pač nek erotični naboj med posamezniki, med ljudmi, mora ostati. Sam ne, ta sprijen in sprevržen, ki smo ga itak pač generirali nekako sami, zaradi tega, ker če imaš rit na Instagramu, dobiš ful več lajkov, ker če imaš pač tri ful globoke misli, kdo bo to bral, ampak tukaj se mi zdi, ne, ta pozornost do čustvovanja in do neke prijazne energije med ljudmi, to je lepo, jaz ne bi zgubila ljubezni. Ne, se zdi, da je to itak gonilo, da je strast v življenju je tista, ki te žene naprej. Sam ne me zarad grabati, kaj gremo montažo. To je čudno. Kaj pa se vam zdi, da karijera vpliva na odločitev, da postanete mama? Vpliva to? Ker vemo, da dosti žen se odloča zato, ker si želijo neko karijero, ne? Ker si želijo nekaj, ne, mogoče nekaj višja pozicija, ne? Se potem kasneje odloča, da nekaj to ne, pošuješ. Pri meni ne, ne. Jaz bi bila že šestkrat mati, če bi več koga še znala. Mislim... Ne! Se pa ful zgledna pasja mati. Mislim, definitivno jaz, mislim, tudi jaz sem že slišala v službi in čez koliko časa, pa ti misliš postaviti mati, potem moramo to malo prilagoditi, kaj vse so morale določene kolegice predočiti in pokazati. Gre za nezakonite zadeve, pravzaprav, ampak drugače ne bi dobile službe. Valjda, boš šestkrat premisliti, ja, če boš zanosil, če si noseč, glavno to so ljudje na pozicijah, zahteva svašla. In moraš razmisliti, seveda. Ne. Predvsem, okay, mogoče zdaj specifično, jaz pa šlak govorim za medijski svet, jaz tudi vem, da je, ne, sem kot jogurt, moj roko porabe poteka. In tudi, mislim, tako za materinski del, kot za službeni del. Moja maternica ima svoje meje. Tako da vem, da pač to je ful težko je, pač najti nekaj zase, kaj boš dal prednost. Pač na koncu, če ljubiš svoje delo, ajde, ne valj, da pač boš še to pač en čas vlekel, potem posvojil 10 psov, pa rekel, da se bo že znašli, pa mi plačali za penzijo. Takda, ampak definitivno razmišljaš o tem. Konstantno pa je pomembno, pa predvsem v medijskem svetu, ko veš, da bo prišla ena točka, ko itak več ne boš mogel delati tega, kaj rad delaš, potem pa že naprej razmišljaš, zakaj bi potem žrtvoval svoja najboljša leta za nekaj, kar bo enkrat konec, ti pa ne boš imel otrok in zdaj bom padla do depresije. Super, hvala za vprašanje. Jaz mislim, da se sprašujemo ženske to, oziroma pač to je tako ali tako, se mi zdi, da je en ogromen korak v življenju, kjer tako ali tako nikdar ni pravi čas, da bi si zavestno rekel, dobro, mislim, no, mogoče kakšnega imajo, ampak meni se zdi, da je skozi trenutek odločitve, ko se ti malo vržeš na glavo v novo poglavje v svojem življenju, kar je verjetno izjemno izpolnjujoče in jaz si želim to izkusiti enkrat. Je pa res, da verjetno potem tudi skozi malo cinkaš pri sebi, kdaj je pravi čas. Ker je to 9 mesecev imeti trebušček, potem pa še eno leto biti odsoten, v 2 letih se marsikaj spremeni, se prestrukturira ali podjetje, ali organizacija, ali medijski prostor, ali si mogoče malo pozabran, ali tako naprej, sicer pač dobro. No, v sodobnem svetu si še vedno lahko hitro v stiku in hitro nazaj in zelo uspešne so ženske, ki imajo več otrok in to pač se misli, da naj ne bi bila težava ali ovira, ampak vsaj naj en jogurt uporabe, je pa pod tem pritiskom, kdaj se boš odločila zginiti iz radijskih mikrofonov ali televizijskih podob.
ker potem, ko enkrat umankaš, ni tako, da smo nenadomestljive, no. Ful hiče pride nova. Čeprav bi se še dele. Tako. Ok. Zključimo ta žalost in dobro. Ampak dobro vozi z nami, ne? V tej točki še odpiramo vprašanje dočinstva, tako da kdorkoli lahko karkoli vpraša. Ne karkoli. Ne karkoli. Maj kdo kako vprašanje? En mora začeti. Če ne gremo v zadnja vrsta. 25-27. Vsi, ki gledate dol. Ja, vredo. Mogoče pa to pomeni, da se boste v tem neformalnem delu bolj ponetvorkali, da boste tudi spoznali bolj osebno panelistke in s tem zaključujemo to panelo. O, wow. Mislim, če ni vprašanje. Tan. Ej, a tukaj so ful vprašanja. Drugi paneli so ful boljši. Ne, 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 ne,